Živijo, živijo, oziroma dobro jutro, dobro jutro. Jaz sem spet v hribih, oziroma pod hribi, pod Triglavsko severno steno, se pravi, sem v vratih, ampak ne grem proti Triglavu danes, ampak sem usmeril tukaj v vratih desno in bom skočil na Dolkovo špico, pol pa na Kriške pode, pa verjetno še na Razor. Pa se bom pa spustil v Zadnico, kjer me čaka prevoz. Tak je plan, ne bom pa videl, če bo šlo to skozi. Pojdite zraven. Evo, tale pogledam vam še namenom, preden krenemo v drugo stran. Tukaj gor gremo proti Škrlatici, Križu in pa Dolkovi špici. Evo, še 5 urc. Pa pojdimo. Sta pa današnja cilja, se pravi Dolkova špica in pa Razor. Razor je visok 2601 meter, Dolkova špica pa 2591 in sta 8. in 9. vrh po višini v Sloveniji. Tako da malo veste, kam gremo. Lep pogled. Pogled v vrata pa proti Dovjam in Dovški babi. Pot je tlela proti bivakov cel čas kar precej navkriber, tako da ni kakšnega časa za počitek. In če se ustavite, seveda uživate v takljem razgledu. Tole pa Stenar. Kaj vse je danes lahko namenil? No, je še lahko veliko več, ampak vse je v to smer. Takole, zdaj smo pa že na križišču, kjer pot desno zavije proti Škrlatici. Levo na Križ, Križke pode. Tudi Stenar je tle. Tam na gori pa tudi že bivak Štirka. Sem bom tam še ostavil. Gremo pogledat bivak. Jaz sem tle enkrat že bil. Luštan, ampak star bivak. Zunje je zarigla. Glavno za nekje 4 do 6 ljudi, če se moram stisniti za spati. Kakšnih 10-15 minut nad bivakom se pa malo pokrajina spremeni, malo bolj tak kraško rata, malo telih lukanj ostalih kraških pojavov je. Pa tudi pot se malo položi, tako da se lahko malo bolj zadiha. No, tukaj pa prihaja križišče
ker bom jaz obrnil desno za dolgo špico, pa bom pa nazaj prišel, pa bom šel tle naravnost na križke pode. Tole naredi pa zima. Takšne skalce se potolikajo iz sten. O, dva sta. Dol v Krnico. Tole je pa mislim, da prisojnik. Vidi se pa tudi zelo lepo Kredarco, Stenar spredi, pa Triglav zadi. K sreči tole me lihče ni ne vem koliko dolgo, ampak kar utrudi. Evo, tudi naravno ste pa še razor. Kolo, sem spet na Kržišu. Tle je dosti gre. Proti Škrltici. Gremo pa na dolgo špico. Na Triglav je sicer lep pogled. Ampak Škrltica je pa veliko lepši. Tole pa smo na 9. oziroma 10. najvišjem vrhu Slovenije, Dolkova špica. Odvisen kako štejemo, če štejemo tudi mali Triglav, kot samostojno goro, pa je to 10. najvišji vrh, sicer pa 9. Škrletica. Dolina vrata, zadaj je kot pa krma. Super, razgledi se nas. Takole, zdaj pa plan dol, z Dolkove špice nazaj do unega križišča, ko smo prej zavili proti Škrletici, Dolkovi špici, pa na križke pode, pa potem verjetno še na razor. Je pa tale, Dolkova špica je sorazmerno enostavna, oziroma lahko dostopna tehnično. Vsaj, kar se tiče teh vrhov, okoli 2600 metrov, mislim, da še nisem bil na lažje dostopeno v vrhu, tako da gremo naprej. Takole, jaz sem nazaj na Kržišu in pridružila se mi je še Ema, ki je prišla zdaj samo iz vrat sem in gre zdaj skup proti križkim podom. Bomo pa videli, če mest skočil tudi do razorja, ker so se mi nekaj supergi strgali. Ok, gremo naprej. Še malo pa bomo na Bovških vracih. Malo pod Bovškimi vraci prijemo pa do Novega Kržiša, kjer gremo lahko dol. Tlele nas pot pele dol čez križko steno v Krnico. Lahko vrata, kjer smo prišli zemo. Ali pa naprej gor proti križu. Bovškim vracom, potem križ in tamle gor ali pa na križke pode. Bovška vraca so tle. Imamo pa iz Bovških vrac vrhunski pogled.
Trento, spodaj se že vidi zgornje Kriško jezero, Krnico in pa Vrata. Torej, tudi eden lepših pogledov. Na en stran Krnica, na drug stran pa naše najvišje jezero, zgornje Kriško jezero. Zadej pa Triglav. Še malo, pa bomo riče tjedlali. Pol Kriških podov je tudi polno planik. Tole srednje Kriško jezero. In pa Pogačnikov dom. Koča z meni najljubšim razgledom. Tudi zdaj vidi zakaj. Bravo. E takole, odločitev je padla, da ne bom skočil še na razor. Ampak vi verjetno to že veste, ki ste naslov videa prebrali. Greva pa vsem zemo dol v zadnjo Trento, oziroma ne v zadnjo Trento, v zadnico. Tako da, pedmo še dol. Cel nasad planik. Tole pa meni najlepše. Slovensko visokogorsko jezero, spodnje Kriško jezero. Noro je. Če skrenemo pa čist malo z poti, pa lahko pridemo pa čist do jezera. Se kar splača. To pa verjetno veste vsi, ne, da v visokogorskih jezerih se v Sloveniji ne smeš kopati. Nekaj korakov pod jezerom si lahko pa natankate vodo. Je pa drugače ta lepot na Kriške pode, oziroma v tem primeru z Kriških podov do zadnjice. Meni osebno ena najbolj fascinantnih poti v našem visokogorju. Namreč cel vzpon od zadnjice pa do koče, Pogačnikove koče, je mulatera. Se pravi, to je stara vojaška pot, ki so jo Italijani naredili med obema vojnama. Da je, res je, mislim, neverjetna pot je. Včasih prav vprašaš, kako so najdeli to pot, da so to naredili. Je pa skozi manj tak ne preveč strm naklon, tako da je tudi za mlajše planince, pa tudi tisti, ki so malo manj izkušeni, je ta lepot čist primerna. Je pa pač dolga, ne, to pa je, višinskih metrov se pa kar nekaj naredi.
Tole že vodica teče. Mirjo so pa tudi že med macesni, tako da pomeni, da bova da so že na ene pol puti do dole. Tole zdaj niso več sami macesni, so tudi že listovci okoli. Kar nakazuje, da se bližamo pod, ampak manjš, mava še kar nekaj do dole. Živjam. Tale bo pa tudi en bolj zanimivih odsekov poti. Tale mora biti kar pestro spomlad, kaj se topi sneg. Če še ne veste, takole se pa skale podpira, da se ne zvalijo v dolino. Zdaj smo pa že čist na koncu. Se kar vleče tole. Evo, jaz sem v dolini, ampak imam za vas še eno presenečenje. Se pravi, prvo serpentino nad spodnjo postajo žičnice, ki tovorne žičnice, ki pele na Kriške pode. Gremo naravnost in pridemo do enega super trumunčka, da se ufrišamo. Evo ga bazenček. Ta je malo bolj privat. Drugače imate pa spodej. Pod slapom. Je pa tudi tam nadalje zelo lep bazenček, ampak pol od spodi posnem. No, takole, to je pa še ta spodem bazenček. Tamle zadje je pa slab. Se da tudi do njega prideti. Takole, družba, po dolgem spustu in po osvežiti se vam javljava iz zadnjice. Ja, tale tura je drugače taka, dolga je bila, kar nekaj vzponov, lepih razgledov, jezer in zdaj le zakonče en lep otoček tlele, se res tale zadnjica je res čudovita. To ste me že velikrat slišali reči, ampak tako je, ne morem drugače. Mogoče bo tam malo videli. V glavnem, tura je celodnevna. Zdaj, če se boste v zadnjico spustili, koliko so se midva, je dobro, če si seveda zrihtate prevoz, midva sva si ga. Je pa drugače tehnično, pot ni ne vem koliko zahtevna. Je pa dolga, pač morate biti
malo pripravljeni na to. Da je vprašanje ima povedala svoje mnenje, ona je naredila isto turo kot jaz, samo da ni šla na Dolkovo špico. Dolga je. Ja, dolga, res celodnevna tura, tako navzdol se na trenutke malo vleče. Ampak je vredno videti vse te lepote gora in tlele v dolini mrzle ričice. Ja, lepo je bilo. Super. Je nič, to je to, družba. Lepo se mejte, pa se kmalo vidimo. Ajde. Čau.